Lepo pozdravljeni, drage gledalke in gledalci, v oddaji V družbi z Jezusom. Tudi tokrat imamo v naši družbi jubilanta, in sicer lanskega srebrnomašnika. Človeka, torej, ki je praznoval 25 let opravljanja svoje duhovniške službe in poslanstva. To je gospod monsignor magister Igor Luzar iz Novega mesta. Dobrodošli, lepo pozdravljeni. Hvala lepa za lep sprejem in pozdravljeni tudi gledalci iz Exodus. Nekako mi je pred oddajo so mi prišle besede, kaj je človek, da se ga spominjaš, ali sin človekov, da misliš nanj. Človek je kakor trava, so njegovi dnevi, kakor cvetica na polju, komaj veter zaveje vanjo, je že ni več in njen kraj se več ne spominja. Ali se vam zdi, da bi pogosto premišljevanje teh svetopisemskih besed iz psalma lahko bilo vsakemu človeku vzdravilo, kajti vsi se borimo z napuhom? Hvala lepa tudi za lepo svetopisemsko izhodišče v tem srečanju. Res je, človek je bitje spomina in se ne spominjaš samo tistih lepih trenutkov v življenju, v poslanstvu, ki ga opravljaš. Včasih pridejo tudi morda kakšni trenutki razmisleka, kako bi bilo, če bi bilo drugače, in te to potem na nek način spodbuja, da lahko še bolj učinkovito in pa celovito pogledaš na svoje poslanstvo, ki ga opravljaš. Tako mislim, da tudi v tem poklicu, če lahko rečemo poklic, bolj poklicanost v duhovništvo, v duhovno poslanstvo, ki, kako ste omenili, se prav spominjam 25-letnice duhovništva, ki so minila po svoje zelo hitro. Kajti, ko se pripravljaš, se ti zdi, da je še dolga doba pred teboj. Potem pa leta in desetletja se kar obrnejo z različnimi izzivi, osebnimi, pastoralnimi, s katerimi se mora človek soočiti tudi v duhovnem poklicu. In potem si res človek spomina, ko pomisliš na prehojno pot, konkretno 25 let nazaj, in pa naj bo to pravzaprav tudi neka spodbuda za naprej, če lahko uporabim neko misel, ko pravijo, ni pomembno, da svojemu življenju dodaš čim več let, ampak da svojim letom dodaš čim več življenja. In tako se mi zdi, bi moralo biti tudi v duhovnem poklicu, da poskušaš čim več življenja tega evangeljskega duha, zavzetosti, kljub letom, ki so minila, pa so prišla, jih čim več vključiti in dodajati. Iskrene čestitke za ta vaš pretekli jubilej. Kako vi osebno doživljate vaše duhovništvo, vaš poklic, tako poseben v svetu, v tem tako razvrednotenem in sekulariziranem svetu? Ko je sedaj že sveti papež Janez Pavel II. V svojem duhovnem poklicu napisal knjigo, je dal naslov Dar in skrivnost. In mislim, da je pravzaprav tukaj srčika vsega tega poslanstva. Da je vsak duhovni poklic dar, ki je izmoljen, ki je izprošen in mora človek v nekem trenutku svojega življenja odgovoriti nanj. Tukaj zelo imam pred očmi recimo poslanstvo, ki so ga imeli apostoli. Imeli so že neko začrtano pot, pa vendar srečanje z Jezusom popolnoma spremeni njihovo življenje. In potem to začutiš na nek način kot dar, nezaslužen dar, ki si ga prejel, kakor beremo tudi v evangeliju, recimo v zakladu na njivi ali pa v biseru, ki si pripravljen pustiti tisti biser, da bi ga, ali pa tisti zaklad na njivi zakopati, da bi ga potem znova odkril in odkopal in iz njega živel. Hkrati pa je vsak duhovni poklic pravzaprav tudi skrivnost. Bog kliče na različne načine, to vidimo tudi v srečevanju z bodisi duhovniki, redovniki, redovnicami. Vsak poklic je neka enkratnost, ni neke sheme. Tako mogoče tudi lažje razumemo v današnjem svetu, v današnjem času,
mlade, ki se odločajo za duhovni poklic. Včasih potarnemo, zakaj je duhovnikov danes nekoliko manj, kakor jih je bilo nekoč. Vsak mora v svojem času, v svojem načinu odkriti to poklicanost, potem pa je važno, da na njo odgovori. Da ni kakor tisti bogati mladenič, kaj naj še Jezus storim, da bi lahko hodil za teboj. In vemo, Jezus odgovori, pojdi, prodaj, kar imaš in potem hodi za menoj. Ne gre se samo za neke materialne stvari, ampak tudi za neko osebno vizijo, poslanstvo, ki jo moraš v nekem trenutku spremeniti in jo daš v službi cerkve. Ker ti poklican si, Bog te kliče, kliče te Jezus na poseben način in ti na ta klic pravzaprav samo odgovoriš, pritrdiš. Ste tretji, zadnji otrok v vaši družini, novomeški družini, vaša starša vas nista versko vzgajala, kar pri svoji zrelosti bi rekli, ste prijeli zakrament svetega krsta, 26 let ste bili stari, kolikor sem zasledil, kot odrasel katehumen, in potem pri 30 letih starosti se odločili za študij teologije. Gotovo je neka specifika v vsakem tem poklicu, poklicanosti, tudi družina, širša družina, tete in strici so različno, tako bi rekel, versko odprti, nekateri bolj, nekateri manj, ampak v enem ljubečem okolju, ki sem živel tudi prek staršev, doživljal to povezanost, družinsko odprtost, kot pravi, ne, jaz pa ti iz svojih del pokažem vero. In ta ljubeč odnos med staršema in pa tudi sestrama sem na poseben način doživljal kot neko odprtost v iskanju tega presežnega spraševanja, kaj je moj smisel, zakaj človek živi, kako ga želi usmeriti, da bo bil najbolj, ko rečemo, v tem smislu izpopolnjen. In potem je sakramentalna milost na vse to pravzaprav samo še gradila in odpirala pravzaprav to skrivnost tudi poklicu. Zelo lepa mi je bila neka misel svetnika Charlesa de Foucaulta, ki je rekel, da se je njegov duhovniški poklic rodil takrat, ko se je pravzaprav njegova vera na poseben način oblikovala močno. In potem ta sakramentalna milost je bila na poseben način dopolnjena z mašniškim posvečenjem, z to odprtostjo Bogu, pa tudi ljudem. Ko sem pred mašniškim posvečenjem izbiral svoje novomašno geslo, sem kar že kmalu nekako odkril tisto rdečo nit, ki me bo vodila, kakor apostola Pavla na poseben način, da iz prvega pisma Korinčanom vsem sem postal vse. To ne samo zdaj v nekem ekleziološkem smislu, cerkvenostnem, ampak kot duhovnik postaneš pravzaprav na nek način last vsega Božjega ljudstva. Ne živiš več zase, ampak živiš za druge. In tako tudi ta poklicanost, vsem sem postal vse, te na nek način odpre vsakemu. Tako da tudi lažje doživljaš to sprejetost potem v samem duhovnem poklicu. Zelo pogosto se zgodi v življenju posameznika, ki se odloči za tak poklic, da se je morala zgoditi neka pomembna prelomnica v njegovem življenju, da je potem spodbudila to razmišljanje in te misli, ki ste jih omenili, da ste začeli razmišljati bolj globoko v smislu svojega življenja. Je tudi pri vas bilo morda tako? Lahko bi pritrdil temu na ta način. Torej, bil sem že na študiju veterine v 2. letniku v Ljubljani, ko je eno leto po upokojitvi moja mama, ki je bila po poklicu medicinska sestra, hudo zbolela in praktično v enem letu tudi preminila potem. To me je v egzistencialnem smislu močno pretreslo. Torej, življenje se ti postavi popolnoma na glavo. Sicer vsaka smrt v družini ali pa širše človeka spremeni. Tako, ti da nek uvid, nek razmislek drugačen, kako zastaviti, in v tem sem še posebej videl, kako da mora zrno najprej umreti, biti položeno v zemljo, da potem lahko obrodi svoj sad. Ob tem evangelskem odlomku sem večkrat razmišljal,
čisto konkretno življenjsko, kako ga doživiš, ne? Da nekaj tisto, kar je bilo najboljše, kar si imel zelo blizu, kar si imel zelo rad, je moralo umreti, da potem obrodi svoj sad in da ta sad na nek način tudi potem ostane. In takrat sem še bolj intenzivno začel razmišljati o duhovniškem poklicu, sploh o poklicu v tej duhovni sferi, kako se uresničiti, ker kaj pomaga človeku, če si ves svet pridobi, svojo dušo pa pogubi. In potem je tudi to zorenje v duhovnem poklicu veliko postajalo bolj globoko, odprto, korenito. Takrat sem se tudi že nekako srečeval z patri jezuiti. Imeli so v tistem času enkrat na leto tako imenovano srečanje Pridi in poglej o možnosti življenja v poklicu pri jezuitih. Tako da sem se 2-krat, 3-krat tudi udeležil, imel že take intenzivne stike. Vendar kasneje bi rekel tudi po metodi svetega Ignacija nekako tega razločevanja videl, da bi bolj uresničil to svojo poklicanost kot škofijski duhovnik. In potem je bila tudi ta odločitev po vojski za semenišče. Danes smo pogosto priče velikim očitkom nekaterih ljudi prek medijev, prek družabnih omrežij in tako dalje. Češ ti pa vendarle nisi prej živel tako, nisi bil viren, denimo, nisi hodil v cerkev ali pa bil si v komunistični partiji, ne? Tudi politikom se danes to očita. Češ, kaj pa danes se greš, ne? Na nek način se postavljaš, ko pa si prej bil v zločinski organizaciji, ne? Ali je vam kdaj kdo to očital, da niste bili versko vzgojeni, da niste obiskovali cerkve? Vendarle razmišljam, takemu človeku bi morali čestitati, ne? Tudi tistemu, ki je zapustil, denimo zločinsko organizacijo, kot je komunistična partija, je pravočasno spoznal, ne da mu učitamo, ne? Ampak bi se morali veseliti z njim, da je našel pravo pot. V tem smislu lahko samo pozitivne izkušnje vedno znova potrdim, veselje, neko veselje, morda presenečenje, gotovo. Ampak če imamo pred očmi apostole, njihovo dejavnost, ki so imeli preprosti ribiči tam ob Genezareškem jezeru in se srečanju z Jezusom popolnoma spremeni življenje svoje žene, že neko svojo izoblikovanost, osebnost in zapustijo vse. Tako da tukaj moram reči samo z pohvalnimi besedami neko veselje, gotovo tudi malo presenečenje, ampak, kot sem rekel, vsak poklic je dar pa skrivnost. In zdaj je odvisno, kako ti to oblikuješ, kako gledaš in pa, da poskušaš res usmeriti vse naprej. Kako pravi apostol, ne gledam več tisto, kar je za menoj, ampak se stegujem pred tem, kar je pred menoj, kjer je Jezus. Kako uresničiti to življenje v Jezusu naprej in pa vedno bolj odločno in pa korenito. Tako da lahko v svojem primeru lahko rečem samo o pozitivnih izkušnjah. Hvala Bogu, da mi je Bog na tej poti vedno take ljudi pošiljal naproti, da sem lahko vedno tako lahko tudi odgovoril. Tudi oče, sedaj je pač žal že pokojni, je bil pozitivno razpoložen. Nikoli ni bilo kakšne slabe besede ali očitka. In to mi je bilo tudi velika spodbuda, ta veliko očetov, zgled, kako do vsakega biti odprt, sprejemati vse tisto, kar je, ko se ti življenje lahko zelo spremeni v kratkem času. In tako da so bile tudi izkušnje, tudi mojih tet, ki so precej verne bile, vse navdušene tako in kot neke vrste, bi rekel, tista odprtost pri njih sem čutil res podporo molitveno, da je pač tudi v družini ali malo širši rodbini tako duhovni poklic dozorel. Torej, samo pozitivno lahko rečem, kot ste tudi omenili, da gledamo bolj naprej, kakor pa z mogoče kakšnimi predsodki zadaj. Na nekem romanju sem doživel zelo nenavadno doživetje. Namreč pristopili so k meni 3 možje, starejši,
In so mi dejali, veste, gospod, mi smo enkrat stopili k našemu župniku, starejšemu gospodu, in smo mu rekli, gospod župnik, ali je Bog ali ga ni? In župnik nas je pogledal, pa je odgovoril, ja, nas so učili, da je. Ali je dovolj za duhovniški poklic vedeti samo to, da so nas učili? Ali vendarle mora duhovnik imeti to živo izkušnjo živega Jezusa Kristusa, v katerega službi je in posvečenju, da je lahko sploh duhovnik in da je lahko uspešen v evangelizaciji? Lahko kar odgovorim svetopisansko. Ne živim več jaz, ampak v meni živi Kristus. In mislim, da tudi verniki to ob srečevanju z duhovnikom tudi slej ali prej začutijo. Vedno sem bil navdušen nad različnimi duhovnimi spisi, pa tudi duhovnimi vajami slej pokojnega škofa Jožefa Smeja. V tej čudoviti knjigi posvečena samota v duhovnih vajah na različne načine opisuje tudi to duhovniško poslanstvo in v tem delu tudi opisuje, pravi, da je včasih dovolj že, da stopiš v kapelo, da vidiš duhovnika, kako mašuje, pa veš, koliko je res v tem Božjega gotovo, ampak koliko se sam v tem čuti, je potopljen v to Božjo skrivnost. Tako se mi zdi, da mora res to duhovniško pričevanje, posebno pa še v današnjem času in tudi pri nas v našem slovenskem prostoru, ko je toliko predsodkov, kljub močni katoliški tradiciji, proti cerkvi morda, proti duhovnikom ali kakorkoli, da pokaže to svojo odprtost, da zna nagovoriti vse sloje. Vidimo tudi pri različnih drugih, recimo duhovnikih, za to svojo odprtostjo, iskrenostjo, kako lahko nagovorijo danes širše množice ljudi, tudi take, ki so obrobni, o katerih papež Frančišek velikokrat govori, ki so na robu, in pa tudi taki, ki niso morda verni, da jim na ta način posreduje tudi to evangelsko poslanstvo in pa veselo novico. Po srednji tehnični kmetijski šoli ste že omenili, da ste študirali veterino. Prišli ste do absolventa, ne? Tako da ste imeli verjetno tudi veliko prakse v veterini. Koliko imate danes še stika z domačimi živalmi? Danes se marsikaj dogaja v svetu, tudi precej pretiravan na račun odnosa do živali, ne? Kakšen odnos človeka do živali si je Bog zamislil? Kaj nam o tem pove Sveto pismo, kaj nas uči Cerkev? Kajti danes smo priče temu, da neki naravovarstveniki in zagovorniki pravic živali udirajo celo v hleve in hočejo reševati živali, in kar se mi zdi nekaj res neverjetnega. Kako vi gledate na vse to? Poglejte, vse to je Božje stvarstvo in tako ga moramo iz roke stvarnika tudi sprejemati. En tak pravilen odnos. Jaz sicer na začetku sem res se odločil za študij veterine, prišel do absolventskega staža, potem, ko je preko ta duhovni klic bolj v meni prevladoval, da sem se odločil potem za duhovništvo. Pa vendar mi je dalo nek uvid tudi v to življenje, v delo, ko vidim, kako imajo ne samo domače živali, ampak tudi, kot pravimo, hišne ljubljenčke. Če nekoga to osrečuje, moramo na nek način tudi ga razumeti in pustiti, da lahko tudi na nek način svojo preko privrženost ali pa ljubezen tudi nekemu bitju na ta način izkazuje. Ena kot večjih tem tudi v današnji, lahko bi rekli, teologiji so ekološke teme, v kar to tudi na nek način tudi spada, ko se ta ekologija, en zdrav odnos do narave, pravilen odnos, tudi razvija, in tako se mi zdi tudi do živali in do tega stvarstva, ki prihaja iz Božjih rok, da znamo to na pravilen način sprejemati, pa tudi razumeti, če nekomu to daje veselje, neko odprtost. Vendar, gospod Luzar, ali ni veliko pretiravanje pokopavati živali, svoje hišne ljubljenčke na pokopališču in prinašati na grob rože in prižigati sveče in tako naprej? No, gotovo so tudi ta pretiravanja v marsikašnem delu, sam kakšnih takih osebnih ne poznam, recimo. Je pa treba biti tukaj
zelo, bi rekel, previden, da na pravi način tudi izkazujemo to pozornost tem bitjem živalskim, ki nas obkrožajo, s katerimi živimo, da zaradi, kakor bi rekli, zaradi dreves ne vidimo gozda, kaj je tista stvarnikova ljubezen prava, kam je usmerjena, kako bi rekel, da ne zanemarimo človeka pri tem, da je ta vendarle tista krona stvarstva in v ospredju. Verjetno še kaj pomagate s kakšnim veterinarskim nasvetom komu na terenu? Žal sem toliko že iz te prakse ven, tako da mogoče včasih še kaj, kakšno strokovno stvar preberem tako z veseljem ali pa v stiku morda z kakšnim kolegom, kakšno besedo spregovorimo na to temo. Sicer pa ste po tem, ko ste doštudirali po mašniškem posvečenju, bili najprej, mislim, da 2 leti kaplan v Šentvidu pri Ljubljani, potem pa ste bili poslani v večno mesto, v Rim, na študij dogmatične teologije. Kaj je to pomenilo? Vas je to zanimalo, dogmatika, te verske resnice oziroma... Moram reči, da sem v študij filozofije in teologije res celostno vstopil in me je zelo zanimalo. Filozofija in potem teologija so določene panoge, ki tukaj tudi tokom študija jih nekako bolj želiš poglobiti. Tukaj je bila gotovo na prvem mestu, bi rekel, dogmatična teologija in pa tudi kanonsko pravo. No in po posvečenju sem bil 2 leti kaplan župni Šentvid nad Ljubljano. Zelo lepa pastoralna prva izkušnja, z velika župnija, z dobrim župnikom in župnijskimi sodelavci. Tako da tisto, kar si 6 let pravzaprav tekom teološkega študija in pa semeniškega oblikovanja v Sarkavu, lahko potem praviš v prakso, izraziš tudi na zunaj. No in takrat me je takratni ljubljanski nadškof, sedaj kardinal Rode, povabil, da bi mogoče nadaljeval študij. Videl je, da imam rad to področje, da me zanima. In res sem potem šel v večno mesto v Rim, kjer sem na Papeški univerzi Gregoriani začel z licenco, torej z magisterijem dogmatične teologije. Moram reči, da je to svet, ko se ti popolnoma odpre, ko pride iz nekega lokalnega mikrookolja v to razsežnost vesoljne cerkve, ki jo Rim z vso svojo krščansko zgodovino predstavlja, in potem pa tudi kolegi, študentje z praktično vseh koncev sveta, 150 narodnosti, ko se z njimi srečuješ, ko oblikuješ svojo vizijo cerkve tudi z njimi in ob njih. Tako da me je to res zelo navduševalo. In tudi, ko se pogovarjam recimo z drugimi, ki so tudi imeli to izkušnjo študija v Rimu, da jim je to odprlo neke širše poglede, ki so mogoče v domačem okolju, lokalnem, iz katerega izhajamo, pa bodisi iz katerega dela sveta prihajaš, so morda malo bolj omejeni. Tam ti pa to vesoljnost cerkve jo res začutiš, potem tudi ob srečevanju z različnimi cerkvenimi ustanovami, ki so locirane v Rimu, ti da neko odprtost, neko razsežnost, da še globje dojameš to lepoto vesoljnost cerkve. Tam ste bili tudi, mislim, da kar 6 let vicepostulator, stanovali ste v Slovenskem papeškem zavodu Slovenikumu. In kaj pravzaprav pomeni ta Slovenikum, papeški zavod? Torej, dobil je naziv posebej od papeža ali kako? In kaj to pomeni pravzaprav? Kakšne ima morda privilegije, pa tudi dolžnosti, verjetno? Torej, ko si kot duhovnik študent ali pa bogoslovec poslan na študij v Rim, običajno bivaš v enem od cerkvenih zavodov. Takratni nadškof mi je dodelil oziroma odločil, da grem v ta papeški slovenski zavod Slovenik, ki ima sedež na Via Appia Nova v Rimu, kjer so že praktično skoraj 50-60 let bivali slovenski študentje, duhovniki, ki so bili na izpopolnjevanju svojega teološkega študija v Rimu. Tako tudi jaz smo bili zelo lepa skupina. Takrat, ko sem jaz šel, je bil še en duhovnik iz Mariborske in en pa iz Koprske škofije, smo na novo prišli in tam že srečali skupino tudi ostalih.
To je na nek način, lahko bi rekel, slovenska hiša v Rimu, neko slovensko srce postavljeno, kot ste omenili. Najprej je bilo to, se imenoval samo, je bil Collegio Sloveno, torej slovenski kolegi, kasneje pa je pridobil naziv papeški zavod, ki prinaša tudi določene privilegije in pa tudi obveznosti in dolžnosti. Namreč v Rimu je veliko tako imenovanih nacionalnih zavodov, poleg seveda številnih italijanskih, tudi nemški, francoski, španski, različni latinskoameriški, poljski. In to je neka prisotnost dela neke nacije v večnem mestu. In to bivanje, tudi soživljenje tukaj, te tudi na nek način oblikuje v tem italijanskem duhu, pa tudi prostoru. Zanimivo tudi, da je papež Janez Pavel II. Takrat kot prvi papež obiskal ta papeški slovenski zavod, ki ga je dolga desetletja vodil nepozabni, res lahko bi rekli motor, duhovni motor vsega tega, monsignor Maksimilijan Jezernik, ki je res živel z Rimom in bi rekel, za ta slovenski del Rima je ta njegova neprecenljiva vloga. Tudi sedaj mogoče, ko ni toliko študentov več, ki ne prihaja na študij, ali pa so v drugih zavodih, ta zavod ostaje tudi kot romarski dom. In kadar so prišle romarske skupine, smo jih vedno z veseljem sprejeli. In predstavljajte si naše slovenske romarje, ki tam v večnem mestu slišijo slovensko besedo, vidijo slovenske napise, knjige in vse tako ostalo. Gotovo jih na nek način pozitivno gane in upajmo, da bo to poslanstvo še naprej ohranilo. Kakšno vrednost ima za slovenski narod in za krajevno cerkev v Sloveniji en takšen zavod v večnem mestu? Predvsem bi rekel, da gre za eno veliko priznanje in ponos, da en 2-milijonski narod ima v večnem mestu svoj tako imenovani nacionalni zavod. So še številčnejši katoliški narodi po svetu, ki tega nimajo ali ga niso znali oblikovati. Tako da bi rekel, da je to ena prisotnost te slovenske katoliške vernosti, pa tudi zvestobe svetemu sedežu, na nek način se ponavzočuje prav s prisotnostjo tega papeškega slovenskega zavoda Slovenikov v Rimu. In Bog daj, da bi to svoje poslanstvo tudi v prihodnje lahko opravljal. Sej imamo in smo imeli, pa tudi sedaj so še iz različnih drugih narodnosti, predvsem iz azijskih in afriških dežel duhovniki, pa tudi iz nekaterih evropskih. Se spominjam kolega Poljaka, ki je prav želel, da je bil v slovenskem zavodu skupaj z nami, da je tudi na ta način mogoče to svoje poznavanje Slovenije razširil skupaj z drugimi. Verjetno gre tudi za nemalo možnosti in moči vplivanja ali pa posredovanja, bolje rečeno, med slovensko cerkvijo in Vatikanom ali pa slovensko državo preko tega zavoda. Tudi običajno so vodstvo zavoda, predvsem rektor ali vicerektor, bili nekaj, v kar so imenovani strani, sedaj se reče dikasterija za semenišče, da so bila nek povezovalni element tudi z temi osrednjimi organi, posebno, kadar so bile kakšne audience in je potrebno bilo urejati za sprejem slovenskih romarjev ali pa da jih je papež pozdravil v slovenskem jeziku, je običajno to rektor zavoda z veliko mero dolžnosti in pa pripravljenosti tudi na ta način posredoval. Pa tudi, kadar so različne slovenske skupine duhovniške ali pa tudi škofje, ki so prihajali na kakšne službene zadeve v Rim, radi bivali v tem zavodu in na ta način bili tudi vez, lahko bi rekli, med to vesoljno cerkvijo in pa našo krajevno cerkvijo. Večinoma pa je torej namenjen bivanju študentov teologije, teh študijev, ne? Koliko študentov slovenskih je že bilo v tem zavodu, da so študirali v Rimu? Morda do takrat, ko ste vi bili vicerektor, pa danes koliko jih živi v tem zavodu?
Tako zdaj po spominu, če rečem, se mi zdi, da okrog 40-50 je gotovo bila številka duhovnikov, ki so bili na izpopolnjevanju ali kakorkoli drugače. Če ne štejemo še tudi iz teh, ki so iz drugih narodnosti. Od začetka delovanja zavoda. Res pa je, da je bil ta zavod namenjen za duhovnike, torej bogoslovci so bivali v tistih zavodih v Rimu, ki so imeli možnost tudi semeniškega oblikovanja teh bogoslovcev in pa študentov. Tako da je kar lepo število duhovnikov šlo skozi ta zavod in vsi z nekimi lepimi spomini, pa tudi izzivi, ki so jih lahko v času tega bivanja v Sloveniji tudi seboj prinesli potem naprej v domovino. Že kakšno leto potem, ko ste imeli tako pomembno službo v tem zavodu, ste bili imenovani za postulatorja postopka za beatifikacijo blaženega mučenca Lojzeta Grozdeta. Ne? Kaj je bila prvenstveno vaša naloga takrat v tem času, kajti to je trajalo vsaj 8 let do njegove beatifikacije, ne? Leta 2010 se je zgodila. Ne? Leta 2001, potem ko sem naredil magisterij, torej licenco, sem bil imenovan tudi za vicerektorja tega papeškega slovenskega zavoda z vsemi dolžnostmi in to, ki spade nekako zraven, tudi precej tega srečevanja z romarji. No, še naslednje leto, potem 2002, me je pa presenetil klic takratnega nadškofa ljubljanskega, kardinala Rodeta, je rekel, sedanji postulator, pater dr. Viktor Papež, zaključuje svojo akademsko pot, kariero na Papeški univerzi Antonianum v Rimu in on je bil že postulator v tej rimski fazi postopka in me je prosil, če bi jaz lahko nadaljeval kot postulator to delo, vse, kar je potrebno potem, ko je bila tako imenovana pozicija že skoraj pripravljena in se je oblikovala tudi tisti glavni del, ki ga potem konzultori vzamejo v roke in, kot se reče, na kongregaciji dekasterijo preštudirajo in potem so posameznih svetniških kandidatih izjasnijo, bodi se za beatifikacijo ali kanonizacijo. Bilo je kar presenečenje za mene, poleg ostalih obveznosti, ki sem jih imel. Sicer sem njegovo življenje že prej tako spremljal preko različnih pisnih delov in pričevanj. Res pa je, da se o mučencu Lojzetu Grozdetu v takratnih nedemokratičnih razmerah po drugi svetovni vojni pravzaprav ni smelo govoriti. In da se je začel postopek za priznanje njegovega mučeništva, sploh in potem za beatifikacijo, leta 1992 so začeli salezijanci v Šentrupertu in škofijski postopek z celotno proceduro, tudi zaslišanjem prič in oblikovanjem vseh ostalih delov, je trajal do leta 1999, ko je bila vsa ta škofijska preiskava narejena in je bila potem posredovana, kakor zahtevajo normativi dikasterija za zadeve svetnikov, v tako imenovano rimsko fazo. Rimsko fazo, ko se oblikuje tako imenovana pozicija, v neke vrste hagiografsko, biografska, zgodovinska študija o življenju konkretno mučenca, sedaj blaženega Alojzija Grozdeta. In potem, ko je bila ta zaključena, potem je bila pa postavljena na čakalno vrsto, da jo na dikasterije za zadeve svetnikov obravnavajo. Ker ti tam imajo številne, kot rečemo, te kauze, ki jih obravnavajo potem, kakor pridejo na vrsto. In tako je trajalo skoraj 7-8 let, preden je bila potem tudi ta kauza Grozdetova vzeta v, kot se reče, v obdelavo na kongregaciji. Je sicer najprej prva stopnja, to je kongres teologov, ki so iz različnih narodnosti. Običajno so to profesori ali pa izvedenci na različnih papeških univerzah, ki to pozicijo preštudirajo in se potem izjasnijo, neodvisno drug od drugega, ali gre v konkretnem primeru za mučeništvo iz, ko se reče, iz prezira, iz mržne do vere in odium fidei ali ne. In ko je bila potem to tik pred našim evharističnim kongresom tudi pravzaprav ocenjeno, gre potem na drugo stopnjo še na komisijo kardinalov in škofov, ki morajo prav tako se izjasniti, in potem tista zadnja
odločilna pa je papeževa, ko je papež Benedikt XVI. Potem marca 2010 v primeru mučenca Alojzija Grozdeta rekel, ja, v tem primeru gre za mučeništvo iz sovraštva, prezira do vere in je bila pot za beatifikacijo tudi odprta, ki se je potem zgodila 13. junija 2010 na Evharističnem kongresu tukaj v Celju. Kot sem vas razumel, bi lahko tudi preskočili postopek za beatifikacijo in bi se lahko na tem dikasteriju ugotovilo, da bi lahko bil takoj razglašen za svetnika, denimo nek kandidat. Veste, sedaj v procesiji je tako, da nekoč je bilo potrebno, da je bil nekdo razglašen za blaženega, 2 čudeža na njegovo priprošnjo in kasneje po beatifikaciji še 2 čudeža, da je bil razglašen za svetnika. Sedanja praksa kongregacije je taka, da v primerih mučencev na prvi stopni ni potrebno priznanje čudeža, kajti že samo darovanje življenja za Kristusa in cerkev je pravzaprav že nek svojevrsten čudež. Na drugi stopni potem pa je potreben čudež, ampak se mora zgoditi po beatifikaciji. Ni, da imaš kakšne primere, recimo običajno kakšnih ozdravljenj ali na zalogi, pa je nekaj za beatifikacijo, potem pa ostane še nekaj za kanonizacijo. Ne, ampak mora se zgoditi čudež potem po beatifikaciji, da je lahko razglašen konkretno ta oseba tudi še za svetnika. Vi ste ostali po beatifikaciji potem še naprej imenovani za postulatorja postopka, sedaj za kanonizacijo, torej za razglasitev svetništva blaženega Alojzija Grozdeta. Je že kaj znanega? Je že Grozdet kaj posebnega storil in posredoval za koga, da bi to lahko bil dokaz njegovega svetništva? Letos prav praznujemo zelo velik jubilej, tako imenovano obhajamo Grozdetovo leto 2023, ko se spominjamo 100-letnice njegovega rojstva in pa 80-letnice mučeniške smrti. In v tem času po beatifikaciji je bilo kar nekaj takih prošenj, oziroma priprošenj, da so se priporočali blaženemu in da se jim zdi, da so bili na njegovo priprošnjo uslišani. Veliko je takih manjših uslišanj, če jih smem, šteje pa vsako, to bi rad poudaril tudi, ko imamo tudi za naše druge svetniške kandidate, da se radi priporočamo tem našim svetniškim kandidatom, da bi bili na njihovo priprošnjo uslišani. Tako tudi na priprošnjo Grozdeta je nekaj kar takih že bilo, ni pa sedaj trenutno kakšnega takega velikega, da bi rekel skoraj z gotovostjo, da bi bil dovolj. Da bi bil, to bi pa pravzaprav zadostovalo. Me pa vedno znova preseneča, da dobivamo različne prošnje za njegove relikvije iz različnih delov sveta. Predvsem vidim Latinska Amerika, potem Filipini, recimo iz Vietnama, iz Španije, iz Italije, iz Združenih držav Amerike, celo iz Afrike. Kako je ta svetost tega blaženega mučenca že zasijala, da jo poznajo recimo na različnih drugih kontinentih. Seveda tukaj so tudi ta družbena obrežja, ki naredijo nekoga bolj prepoznavnega, kakor mogoče pred desetletji ali več. Tako da to zanimanje zelo lepo pokaže tudi za to našo svetost. Pri tem bi omenil tudi lepo, kadar imamo te dneve svetniških kandidatov, je gospod kardinal Rode v nekem pogovoru za družino leta 2002 na vprašanje novinarja, ko je bilo vprašanje, zakaj Slovenci nimamo več blaženih pa svetnikov, predvsem te novejše dobe. Rekel kardinal zelo pronicljivo, se mi zdi, je poudaril to, ko je rekel, manjka nam čut za svetost, za slovensko svetost. Na kakšen način, kakor pravi tudi papež Frančišek v eni od svojih odkrožnic, da znamo odkrivati svetnika tudi pri sosednjih vratih, da znamo nekoga, ki z nami morda živi, dela, prepoznati neke elemente svetosti, da ne iščemo vse vedno samo po svetu, drugod, ampak da imamo te znamenja svetosti tudi v našem katoliškem narodu, ki že preko 1300 let tako izpoveduje svojo vero v katoliški
cerkvi na nek način, ne? Da bi znali to vedno bolj prepoznavati. Se mi zdi to zelo pomembno tudi v tem našem času in okolju. Kateri slovenski kandidati za svetnike so sedaj že najprej božji služabniki ali služabnice, ki so že razglašeni? In kakšni postopki pravzaprav sedaj vse tečejo? Torej, poleg dveh blaženih, Antona Martina Slomška in pa mučenca Lojzija Grozdeta, so častitivi božji služabniki še Friderik Baraga, škof med Indijanci v Ameriki in Kanadi, potem škof Frančišek Gnidovec, ki je bil velik misionar v Makedoniji, v Srbiji, potem tudi misionar Majcen, ki je deloval v Vietnamu, na Kitajskem, in potem tudi prvi življenjepisec blaženega Lojzija Grozdeta, božji služabnik Anton Strle. Potem je tudi Cvetana Priol in pa Magdalena Gornik tudi. Tako da so na tem seznamu, to so še večinoma še škofijski ali pa že rimski postopki. Pa verjetno tudi mati Leopoldina Brandis. Mislim, da je tudi na tem seznamu. Torej, v različnih fazah so postopki, seveda za večino pa se čaka ta čudež, ki bi to pot k beatifikaciji na poseben način odprlo. Kako bi vi spodbudili sedaj naše gledalke in gledalce, ki naj jo poslušajo, da bi pomagali pospešiti ta proces sedaj do kanonizacije blaženega Lojzeta Grozdeta? Torej, predvsem, da vedno znova pokažemo neko zanimanje. Zanimanje, ne samo veselje, da imamo recimo dva blažena v našem narodu, blaženega Slomška, blaženega Grozdeta, v različnih življenjskih situacijah in so zelo različne, posebno takrat, ko smo najbolj krhki, ko smo lomljivi, to pa je ob bolezni, da se tem našim svetniškim kandidatom radi priporočamo. In če se zgodi, saj da presodimo, da bi lahko bilo neko čudežno ozdravljenje, da znamo to potem posredovati tudi postolaturi in pa da postolatura pri tem preko medicinskih izvedencev poskuša tudi to ovrednotiti in na nek način potem posredovati tudi naprej v Rim. Torej, eno živo zanimanje, ne samo morda ob godovih, ampak skozi celotno leto so različne priložnosti pastoralne, da se z temi našimi svetniškimi kandidati bolj povežemo in jih tudi predstavimo božjemu ljudstvu. Gospod Luzer, več časa ste bili tudi direktor škofijske Caritas Novo mesto, tudi posebnega sestava na škofiji za karitativne dejavnosti. Kaj pa to delo? Ja, potem po tem svojem poslanstvu, ki sem ga imel v Rimu, ko mi je potekal tudi mandat vicerektorja, sem se takrat vrnil, meško prosil v to novo nastalo, novo rojeno, novomeško krajevno cerkev in meško prosil, če bi prevzel vodstvo škofijske Caritas v funkciji direktorja, sedaj rečemo predsednika škofijske Caritas. In je bil tudi nek svojevrsten izziv. Kaj ti vemo, da je to karitativno delovanje eno močno pastoralno delovanje za prepoznavnost tudi cerkve. Torej, poleg bogoslužja, poleg oznanjevanja, da je to na nek način ta tretji steber, nosilni steber tega našega krščanskega pričevanja in oznanjevanja. Cerkev verjetno ne bi bila dovolj pričevanska, ne? Pred tem svetom, če bi opustila to karitativno noto? Gotovo je to zelo na mestu in je prav, da dajemo velike poudarke, je pa vedno znova morda malo ne nevarnost, ampak da ne bi cerkev spadla samo kot neka socialna ustanova, ki lajša skrbi tam, kjer država več ne more ali pa ne zna, ampak da je to v smislu tega verskega poudarka, karkoli ste storili, kateremu od teh mojih najmanjših bratov ste meni storili. In hvala Bogu, ima cerkev tudi v Sloveniji danes na različnih področjih karitativnega delovanja močno razvito mrežo, ki jo tudi ljudje, ki niso povezani s cerkvijo, neverni, predvsem pa tudi državne institucije,
prepoznavajo kot sogovornika na tem skupnem polju dela za ljudi. In v tem smislu je to poslanstvo vedno znova zelo pomembno, pa tudi izziv. Moram poudariti še to, da takrat se je tudi na škofijski ravni so se te strukture šele dobro postavljale za novorojeno škofijo, novorojeno krajevno cerkvijo, in bilo treba vse te strukture tudi postavljati. In hvala Bogu za vse te čudovite sodelavce, ki so na tem področju sodelovali, da smo tiste osnovne začetke, poudarke lahko dali, da jih lahko sedaj drugi tudi v smislu karizem, ki jih imajo, tudi nadaljujejo. Ko ste se vrnili iz Rima, niste dobili v upravljanje kakšne župnije, da bi postali župnik, ampak ste upravljali kar pomembne službe na škofiji v Novem mestu, pa še sedaj pravzaprav to delate, ne? Kristjan sicer je od tega sveta, ne? Vendar ne bi smel biti za svetom. Kaj se dogaja v nemški cerkvi? Vem, da se veliko zanimate za širša vprašanja in dogajanja v rimsko-katoliški cerkvi. Kaj se dogaja v nemški cerkvi? Tamkajšnji škofje se na nek način želijo približati aktualnim razmeram v družbi, s tem pa nekako prehajajo meje, bi rekel, tistega, kar je še po nauku cerkve sprejemljivega. Namreč sedaj bi radi blagoslavljali istospolne pare. Ali je še to poslanstvo in pravzaprav tisto, kar Bog pričakuje od pastirjev svoje cerkve? Tudi, hvala Bogu, to moje bivanje v Rimu mi je dalo en širši pogled na dogajanja tudi v vesoljni cerkvi. To me je vedno zanimalo, tudi navduševalo. Tako nekako nisem želel ostati samo v teh naših slovenskih okvirih, ampak sem rad pogledal tudi preko, kako je življenje cerkve na različnih drugih kontinentih. Me je to vedno nekako tudi bolj zanimalo. Tako ne samo v življenju italijanske cerkve, ampak tudi različnih evropskih. In tako kot ste konkretno omenili tudi sedaj dogajanje v nemški cerkvi. Že drugi Vatikanski koncil je v cerkvi v sedanjem svetu želel posebej poudariti, da moramo znati prepoznavati znamenja časa. Znamenja časa, da mora, kakor je tudi papež, sveti Janez Pavel II, se mi zdi prav tukaj v Mariboru na beatifikaciji Blaženega Slomška, pa potem tudi v Ljubljani omenjal, da mora vsaka generacija znova se odločiti tudi, bi rekel, za krščanstvo in prepoznavanje znamenja časa vedno tudi znati razločevati. Gotova nemška cerkev je imela velik vpliv, če pogledamo sem na tisto dogajanje okrog Lutra pred toliko stoletji, tudi na življenje in pa poglede evropske, če rečemo lahko, evropskega dogajanja v katoliški cerkvi. Tako da tudi današnje gledanje, s kakšnimi problemi se srečujejo, mislim, da ne dosti z drugimi, kakor se srečujemo tudi pri nas ali pa v drugih krajevnih cerkvah, bodi si po Evropi ali pa tudi po svetu. Vprašanje je, bi rekel, nekega hermeneutičnega ključa, kako znamo to približati, kakor bi rekel apostol, obdržati, preizkušati vse, obdržati pa dobro. Kaj je tisto, kar ostaje pristno, krščansko, kar uči krščanska doktrina, kaj pa je mogoče tiste zunanji oklepi, ki mogoče dajejo na videz neke odprtosti svetu, pa vendar nimajo več tistih elementov, ki so značilni za krščansko vero. Upamo samo, da bo tudi to, bi rekel, sinodalno dogajanje v Nemčiji šlo v pravo smer. Čeprav je čutiti iz različnih medijskih odmevov, da Rim, če rečemo uradni Rim, v določenih elementih to že zelo skrbi, da ne bi šli v tem smislu, kakor je tist film slovenski bil Gremo mi na svoje, tudi Nemčija želela
iz tega velikega zaklada, ki ga ima, če pomislimo od Bonifacija naprej in vse to, kar je nemško katoliško cerkev na poseben način oblikovalo, da bi znala presoditi tisto, kar je prav, in pa obdržati dobro in ostala zvesta temu izročilu. Na vse zadnje nas pravzaprav vse skupaj to zavezuje velika, veliko duhovna dediščina tega velikega papeža Benedikta XVI., ki je iz tega naroda pravzaprav izšel in prinesel tisto najboljše tudi v, lahko rečemo, svetovno teologijo. Dobro. Nekaj časa, mislim, da 1 leto, ste bili tudi zadolženi kot duhovni pomočnik v župniji Škocjan na Dolenjskem, pri Turjaku, menda je to, ne? In tam ste imeli posebno nalogo skrbeti tudi za novo skupnost Čenakolo. To je terapevtska skupnost, ki sprejema mlade, izgubljene ljudi, ki iščejo smisel svojega življenja in želijo spet najti veselje, zaživeti svoje življenje, ne, ker so se izgubili na poti droge. Kaj vam je ostalo iz tistega časa, sedaj že več let ni več te skupnosti v Sloveniji, ne? Imamo pa potrebe še zmeraj velike v Sloveniji. Gre za Škocjan pri Novem mestu. Pri Novem mestu. Pri Novem mestu, župnija. Res je, to je bila skupnost Čenakolo v nekem upuščeni kmetiji, kjer so prišli iz Italije in takrat to skupnost postavili. So bili kar lepo vpeti tudi v življenje župnije. Sicer je to malo iz Škocjana ven, ta kmetija, to posestvo. No in v nekem trenutku me je gospod Škof prosil, ker so fantje različnih narodnosti bili v tej skupnosti, to jih je bilo tako od okrog 15 do 20, kjer so poleg globokega duhovnega življenja, verskega, na katerih tudi ta skupnost temelji, in pa fizičnega dela poskušali izstopiti iz tega sveta odvisnosti, zasvojenosti. No in takrat me je gospod Škof prosil, da sem imel pri njih svete maše, namreč ker jezik sporazumevanja takrat med njimi je bil v italijanskem jeziku, tako da sem potem tudi v italijanščini lahko pri njih obhajal sveto mašo in jih tudi na ta način, lahko bi rekel, vsaj nekoliko duhovno spremljal, predvsem pa tudi spoznaval. Tudi za mene je bila to neka noviteta, ko sem videl, kakšne poti, kakšne težave morajo pravzaprav preskočiti, pustiti neko pot za seboj in stopiti na novo pot. Tako da je bila ta skupnost Čenakolo res, lahko bi rekel, velika tudi duhovna obogatitev tega kraja in pa teh prebivalcev. Kasneje, žal, je vodstvo zaradi različnih organizacijskih, predvsem elementov, se odločilo, da to skupnost tukaj nekako ugasne oziroma zapre in so se preselili pravzaprav na neko drugo lokacijo, ker tudi Slovencev je bilo sorazmerno še najmanj med njimi. Večinoma so bili drugih narodnosti, evropskih, pa so živeli v tej skupnosti. Gospod Monsignor, že od leta 2016 mislim, da ste vključeni v skrajšane ničnostne postopke, se pravi nekako bi rekli pod narekovaji cerkveno razvezo, ne, ki je ni v resnici, ampak se ugotavlja ničnost, da zakon sploh ni bil sklenjen, ne, pred Bogom in cerkvijo. Nekaj sprašujem, vendarle v preteklosti, denimo pred 40-50 leti, ni bilo toliko teh prošenj za takšne postopke. Zdi se mi, da so ljudje vendarle takrat se niso spraševali toliko o tem, s kakšnim so zakoncem so stopili v zakon, ampak da so bili bolj zreli za tako odločitev in so znali tudi potrpeti. Predvsem to. Nosili so križ potem, ko so se odločili za nekoga, ne?
za vse življenje. Kar je Bog združil, tega naj človek ne loči, jim je zvenelo v njihovih ušesih, srcih in življenju. Ne? Ali imam prav, ali se motim na tem področju razmišljanja? Kaj se danes dogaja, da je toliko teh primerov? Hvala vam tudi za to lepo izhodišče, lepo, čeprav zadeva eno morda bolečo rano tudi vsakega, lahko rečemo, krščanskega občestva, predvsem pa posameznikov, ki so nekoč pred toliko leti ali pa pred nedolgo nazaj sklenili sakrament svetega zakona, pa potem zaradi teh naših človeških slabosti, omejenosti, mogoče včasih tudi egoizma, kakorkoli, marsikakšen zakon razpade. In če gre za cerkveni zakon, je potem treba ugotavljati ničnost takega zakona na cerkvenem sodišču. Tukaj je sedanji papež Frančišek leta 2015 pravzaprav na nek način omogočil tako imenovan skrajšano obliko z motu proprium Jezus usmiljeni sodnik, da če dva, ki sta bila poročena, pa sta se civilno tudi že ločila, pa bi želela tudi ugotavljati pred škofom oziroma pred cerkvenim sodiščem, ali njun zakon ničen oziroma ni bil veljaven, je potem ponudil papež to možnost. Seveda pogoj je bil predvsem ta, da je zakon nepopravljivo razpadel, da ni več nobene možnosti, da bi se tista pristna zakonska zveza obnovila. In pa oba, torej bivši mož in žena, sta morala biti za to, da se to ugotavlja. Tako je tudi potem škof Glavan mene zaprosil, da sem v področju novomeške škofije nekoliko bolj spremljal tele skrajšane postopke, ki jih je roko na srce bilo izredno malo, pa vendar možnost je bila. Sedaj je večinoma po tako imenovanem rednem postopku, da obravnava metropolitansko cerkveno sodišče, kot je v Ljubljani ali pa v Mariboru, tako imenovanem rednem postopku, ko eden od bivših zakoncev vloži prošnjo za ugotavljanje ničnosti zakona. In sedaj kot tudi sodnik na metropolitanskem cerkvenem sodišču v Ljubljani nekatere te zadeve tudi spremljam, obravnavam kot sodnik, vidim res velike rane in veliko skrb cerkve za te zakonce. To mi daje tudi neke vrste upanje, da vendar niso te osebe zapuščene, čeprav včasih morda imajo občutek, posebno v cerkvenih občestvih, ker potem pač ne morejo pristopati, recimo posebno, če so sklenili že novo zvezo, k svetemu obhajilu ali prejemati odvezo. Je to neka rana, ki jo poskuša cerkev z veliko ljubeznijo in odprtosti, razumevanjem, tudi na ta način zdraviti. S tem, da se ugotavlja eventualna ničnost zakona, ki ga cerkev potem, preko škofa, tudi razglasi, da če je bil zakon ničen, da lahko ta oseba tudi sklene nov zakon. V kolikih primerih, denimo, ali pa odstotkih resnično ugotovite ničnost? Da zakon torej ni bil veljavno sklenjen pred Bogom in cerkvijo? Torej, tukaj bi gotovo se potrebno zateči v statistiko. Imamo 2 metropolitanski sodišči v Ljubljani in v Mariboru, tako da je praksna različna. Tudi sam zdaj še nisem toliko notri, oficial oziroma sodni vikar ima bolj te natančne podatke. Če je recimo kakšnih 50-60 prošenj na leto, potem koliko je procentualno rešeno v smislu ničnosti, bi težko kakšno zdaj številko konkretno rekel. Sedaj imate menda to pisarno, ne? Vi vodite to pisarno, kjer ste verjetno prva oseba za domačim župnikom, če se nekdo obrne nanj, tako pride k vam na posvet najprej. Tako. Zelo zaželjeno je, da prvo informacijo dobijo in tako je običajno pri domačem župniku. Pri domačem župniku, tam, kjer živijo in delajo, kjer jih on tudi najbolj pozna.
in jih običajno potem on napoti na to svetovalno pisarno, ki imamo v škofiji, kjer jih že v pogovoru, že prej, po telefonu, še bolj pa v osebnem srečanju, poskušam v pogovoru zvedeti, za kakšno stvar gre, kakšne so možnosti, na kaj je treba biti pozoren, ker ni vsaka prošnja, kar nek avtomatizem, kakor morda na civilnem področju včasih tudi verniki smatrajo, če se je civilna ločitev bila tako hitra, da je tudi potem na cerkvenem področju tudi skoraj enak avtomatizem, pa temu ni tako, ker gre za sakrament in je potreba še toliko bolj biti previden, preudaren, da se vsi elementi preučijo, ki govorijo v korist oziroma za ničnost ali pa proti ničnosti. Tako da so te deli svetovalni zelo, zelo pomembni, kajti skoraj za vse ljudi je to prvič, da se srečajo na tak način, morda tudi z ničnostno zakonsko pravdo, in je pomembno, kakšen vtis, pa predvsem pristop tudi in poskušamo v tem dati. Zelo ste vpeti v številne dejavnosti, tako da vam verjetno ne ostaja veliko časa za kakšen hobi. Res je, naše duhovniško poslanstvo je tako, da je pravzaprav razsveto skozi 24 ur. Nikoli ne nehaš biti duhovnik, ne? Tudi v pogovorih z praktičnimi verniki ali pa s takimi, ki niso povezani, ki včasih na duhovniško službo gledajo drugače, da to ni služba od 7 do 3, ampak da si duhovnik 24 ur, kar daje tudi posebno veselje, pa tudi poslanstvo drugače izveni. Pa vendar mi ostane, vedno poskušam toliko časa, da za kakšne take dolge sprehode vsak dan, da si vzamem čas. Vem pa tudi, da radi berete, ne? Kaj trenutno berete, da nimo? Tudi literatura, bodi si, res, da smo v glavnem vezani nekako saj osebno na različna teološka področja, teološke novitete, ki vedno znova prihajajo, zdaj nekoliko več z področja, bi rekel, tudi kanonskega prava, že zaradi te službe, da sem malo bolj natekočen. Poleg tega pa poskušam tudi v knjižnici, kakšno iz področja leposlovja. Sem ravno zdaj prebiral od Dorvela, naslov je Monsignor, ena knjiga, ki je v 5 delih, tako da me še nekaj čaka tega dela za počitnice. Prebrati. Ja, tako da ni vedno. Kot sem rekel, pa ta sprostitev, predvsem z sprehodi, mogoče kakšen tudi izlet ali kakor. Tako pa duhovniška družba je tista, ki na nek način tudi prijetno sooblikuje naše življenje. In še bolj zažarite in zaživite, ne? Ko ste z ljudmi, ne? Tudi to je tak del, če je mogoče včasih imam, da je morda malo bolj pisarniški element, bolj v spredju, pa mi veliko pomeni tudi potem, ko grem po različnih župnijah, ko so kakšne maše ali pa slovesnosti, da si še bolj vključen, res, da začutiš, da si poslan za vse, kot sem rekel, novomašnem geslu, ne, da si praktično vsemu občestvu ostane, ne samo določenim, kakor mogoče živim pa delam. Ne. Bog naj vas dobro poživlja še naprej, da bi lahko še veliko dobrega storili, in res najlepša hvala, da ste prišli v naš studio. Hvala za vaše odgovore. Hvala tudi vsej ekipi, vam in pa vsej ekipi televizije Exodus za to prijazno povabilo, pa za vse to poslanstvo, ki ga na verskem področju tako korenito in dobro opravljate. Veliko pozitivnih odmevov slišim, kot pravijo s terena, ljudi, ki so povezani s cerkvijo in pravijo, da radi gledajo oddaje televizije Exodus, da jim to prinaša tist žarek veselja, mogoče, ko ne morejo zaradi starosti ali pa obolelosti recimo več toliko ven v občestvo. Hvala lepa tudi za ta odziv in srečno pot nazaj v Novo mesto,
Hvala lepa. Pa spet kdaj na našem programu. Hvala pa tudi vam, drage gledalke in gledalci, za pozornost. To je bil torej danes naš posebni gost v družbi z Jezusom, monsignor magister Igor Luzar, postulator postopka za beatifikacijo in sedaj že kanonizacijo blaženega mučenca Alojzija Grozdeta.